Nemčijo je konec lanskega leta pretresla vrsta spolnih napadov na ženske. V zelo kratkem času so se zgodili kar 4 zločini. Za vse se je kasneje izkazalo, da jih je zagrešil 31-letni afganistanski prosilec za azil, ki je dejanja, pri katerih naj bi pomagal še 19-letni Afganistanec, tudi priznal. Eno izmed žrtev je posilil na pokopališču, drugi je na vrat prislonil nož in od nje zahteval seks. Dvema izmed žrtev je uspelo pobegniti, a ga to ni ustavilo. Z napadi na ženske je nadaljeval, dokler ga policija ni končno aretirala. Med preiskavo so ugotovili tudi identiteto njegovega 19-letnega pomočnika, ki je dejal, da se dejanj ne spomni, ker je bil pijan.